Ovo neću da vam prenikao s aktivnim igranjem kompomita. Čestitam od Damjana i hvala ti. Oh!
Dobar dan svim prisutnim. V lepem nogometnom vzdušju je Mura zmagala. Nažalost, mi smo dobili prvi zadetek iz prekinitve, tudi drugega iz prekinitve, kaj je šlo Muri na mlin. Glede na samo igro, mislim, da nismo nič bili slabši od Mure, ampak nogomet se igra za zadetke in lahko samo čestitam Muri na zmagi. Hvala. Lep pozdrav tudi z moje strani. V tem lepem ambijentu smo prikazali in mi in Nafta eno solidno predstavo. Takih tekm oziroma takšnega vzdušja si zasluži cela Slovenija in škoda, da ni na več stadionih takšnega vzdušja. O sami igri bi prvi polčas je bilo to z naše strani dokaj dobro, kljub temu zvali dva gole iz prekinitve. V drugem polčasu pa smo se nerazumljivo povlekli, dali žogo, iniciativo Nafti, kar se nikako nismo dogovorili, enostavno čakali, bom rekel, da smo ga dobili, na srečo ga nismo dobili. Je pa dejstvo, da smo imeli izredne priložnosti v fazi napada, zaradi malo nesreče, zaradi malo nespretnosti ali bom rekel malo utrujenosti in še pa povrh vsega mladosti, tega nismo realizirali, ampak kljub temu fante se služijo vse čestitke, lahko damo kapo dol in mislim, da smo vsi skupaj komu čakali tale zaključek.